Lepo pozdravljeni. Posavski tednik začenjamo v Brežicah, kjer je tamkajšnji občinski svet na prvi popočitniški seji več ur razpravljal o oskrbi s pitno vodo v krajevni skupnosti Bizeljsko ter potrdil, da s tamkajšnjim vodovodom upravlja komunala Brežice. Bizeljski vodovod današnjega obsega se je začel graditi leta 1982 in je bil vse do letos v upravljanju tamkajšnje krajevne skupnosti. Junija je brežiška občina za upravljanje tega vodovoda pooblastila komunalo Brežice, vendar predaja ni potekala brez zapletov, saj so na Bizeljskem ustanovili vodovodno zadrugo in na zboru krajanov izglasovali prenos upravljanja vodovoda na omenjeno zadrugo. Brežiški občinski svet je o tej dilemi odločal na tokratni seji in sprejel sklep, ki potrjuje odločitev, da z vodovodom upravlja komunala Brežice. Odločitvi še vedno nasprotuje skupina krajanov, ki zatrjuje, da vodovod ni javen in da bodo pravico iskali po sodni poti. Medtem pa na občini poudarjajo, da je vodovod Bizeljsko javno dobro. Skupina krajanov si želi divje privatizirati javni vodovod, za katerega so vsi dokumenti, da je bil delan skladu z samopravnim sporazumom, ki ga je izvajal takrat KOP podjetje v imenu občin pa krajevna skupnost. In te krajani so pripravljeni narediti vse, da to dosežejo svoje predvsem osebne koristi in zato so tudi tako agresivni in dovolijo, da se ta vodovod upravlja tako, kot se upravljajo vsi vodovodi v občini Brežice, večina v Sloveniji in da ta vodovod je javno dobro dostopen vsem občanom in pa ne samo peščicam, ki so se ustanovili privatno zadrugo. Javno podjetje Komunala Brežice je že poslalo položnice bizeljskim odjemalcem na približno 1100 naslovov. Velika večina je obveznosti tudi poravnala. Po prvem opominjanju, recimo, je bilo plačeno 90% vseh izstavljenih računov. In takšen je odziv. Je pa res, da strani vodovodne zadruge Bizeljsko je bilo kar nekaj akcij, tudi pripravljenih vzorcev, obrazcev za zavrnitve računov, da bi bilo čim več teh zavrnih računov, ampak uporabniki potem razmislijo in vidijo, da pač morajo na nek način tistemu, ki upravlja, ki ima stroške, ki plača elektriko, ki vzdržuje, ki nadzoruje kakovost vode, tudi plačujejo te storitve. Bizeljski vodovod sicer zagotavlja oskrbo s pitno vodo, vendar pa bo za njeno zanesljivo oskrbo v bodoče potrebnih več investicij, ugotavljajo na brežiški komunali. Tudi leta ga že načenja ta vodovod, torej potrebna obnova tudi glavnega omrežja, vendar primanjkuje še tudi nekaj pomembnih vodooskrbnih objektov, kot je glavni vodohram pri zajetju Duplo, ki bi zagotavljal nemoteno oskrbo v konicah v poletnem času, v tistem času, ko je največja poraba, mogoče trgavte in podobno, ker danes to gre direktno iz zajetja in je vezano na vodostaj vode v zajetju Duplo. Ker pa vemo, kakve so vremenske razmere, suše in podobno, je ta riziko prevelik, da bi bili vezani samo na trenutni pretok zajetja Duplo. No, tudi za višje ležeče predele kot Vrhovnice je potrebno še zagotoviti manjši vodohran in pa predvsem obnoviti dotrajala omrežja, začeti obnavljati tudi priključke, ki so že toliko stari, pa predvsem zamenjati vse vodomere, ker trenutno je zelo, zelo malo ali pa skoraj nič vodomerov, ki bi bili ustrezni kot merilo. Na čigave stroške za zdaj še ni znano. Ker mi kot upravljalec vodovoda povsod, kjer upravljamo s temi sistemi, zaračunavamo omrežnino in v omrežnini je zajeto tudi vzdrževanje priključkov, tudi vzdrževanje vseh vodomerov. Kako je pa to v preteklosti v krajevni skupnosti bilo zaračunavano, pa težko danes komentiramo. Na komunali Brežice sicer z vodo oskrbujejo približno 90% občanov. Zdaj pa v Sevnico, kjer se je na tamkajšnjem gradu na redni seji sestal občinski svet občine Sevnica. Osrednji vsebinski točki dnevnega reda sta bili seznanitev s stanjem projekta Tretja razvojna os in poročilo o izvrševanju proračuna v prvem polletju. Projekt Tretja razvojna os je dolgotrajajoč projekt in umeščanje v prostor traja skoraj da 10 let v sredinskem delu, kamor sodi tudi Sevnica. Na podlagi pritiskov občin tega dela je bil v javno razpravo dan predlog ene od številnih variant poteka tretje razvojne osi, tako imenovane OPNVR variante. Člani občinskega sveta občine Sevnica so se na zadnji seji seznanili z dosedanjim potekom projekta in doslej dostopnim gradivom za javno razgrnitev, ter se soglasno strinjali, da predlagana rešitev ni sprejemljiva.
Menijo, da je tretjo razvojno os potrebno zaradi gospodarskih učinkov približati Sevnici, saj je to največje gospodarsko središče na relaciji predvidene trase osi med Celjem in Novim mestom, ki se ga predlagana varianta izogne. Zato je občinski svet nekako zavzel stališče, da je varianta V1, ki povezuje Sevnico s Trebnjem in nekako proti Novemu mestu, nekakšen Y za Sevnico sprejemljivejša pa tudi zaradi ocenjenega hitrejšega izvajanja oziroma hitrejše izvedbe, kajti vsaka ureditev na tej trasi bi izboljšala prometno infrastrukturo. Varianta OPNVR se gradi v celoti po novi trasi in je potrebno izgraditi zelo dolge odseke, da imajo vpliv na promet na širšem območju. Gradivo, ki ga v celoti pripravljajo ministrstva oziroma pristojne državne službe, bo v času javne razgrnitve med 4. oktobrom in 4. novembrom razgrnjeno tudi v prostorih občine Sevnica. Javnost pa bo lahko na gradivo podala pripombe in predloge. V tem času bo tekla tudi javna razprava. V času javne razprave pa bo še ena seja občinskega sveta, kjer pa bomo lahko še bolj detaljno obravnavali te predloge, njihovo realizacijo, usmeritve, zato da kompleksno vseh vidikov obravnavamo to tematiko. Sicer sta trenutno pred sredinskim delom tretje razvojne osi, kamor spada Sevnica, nekoliko v prednosti njen severni in južni del. Mnenje, da je na tem srednjem delu malo prometa in da ekonomsko je najmanj upravičen, pa lahko vržemo takoj, kajti meriti promet na vezidanem mostu, ki je zaprt za tovorni promet in tudi neprijeten, nepropusten, tudi za osebno vozila, je žal neprimerno in če neka trasa ni prevozna, kakršna je od Sevnice do Celja, ali pa prevozna z velikimi omejitvami, je težko to komentirati, da je ekonomsko neupravičeno, če je omejitev toliko, da zato se promet izogiba tega odseka. Občinski svet se je na seji seznanil tudi s poročilom o izvrševanju proračuna za prvo polovico letošnjega leta, iz katerega izhaja, da je izvajanje tekočih nalog in investicij občine potekalo skladno z načrti. Na odhodkovni strani je sicer v porastu predvsem delež sredstev za varstvo starejših in za predšolsko vzgojo. Na predšolski vzgoji je ta večja poraba ne zaradi večjega števila otrok, ki bi bili rojeni, ampak zaradi večjega deleža vpisanih otrok v vrtce. To je sicer pozitivno z vidika predšolske vzgoje otrok, žal pa ni pozitivno za finančno stanje proračuna, vendar z nekako prerasporeditvami in z ostalimi ukrepi v proračunu bomo zagotovili ta sredstva, to je naša naloga. Vsa sofinanciranja strani države so bila realizirana po pričakovanjih, večji je tudi delež sredstev z področja prodaje zemljišč in komunalnega opremljanja, kar kaže na povečano gospodarsko aktivnost. V Sloveniji in na Hrvaškem se je pred dnevi zaključila mednarodna vojaška vaja Takojšen odgovor 2016. Državi sta vajo, na kateri je sodelovalo več kot 2000 pripadnikov iz 10 držav, gostili pod vodstvom poveljstva ameriških kopenskih sil za Evropo. Vaja Takojšen odgovor 2016 je največja vaja slovenske vojske v letošnjem letu. Odvijala se je na 3 lokacijah v Sloveniji in sicer na območju Cerkelj ob Krki, Postojne in Novega mesta ter na 2 lokacijah na Hrvaškem, v Zagrebu in na Slunju. Dejansko je več elementov predvidenih v tej vaji. V bistvu je računalniško podprta vaja na bataljonski ravni, ki se odvija v Postojni in pa Zagrebu. V Postojni imamo 2 bataljona, to je angleški bataljon in pa slovenski bataljon. Potem se odvija taktična vaja na Slunju. Hrvatska vojska u ovoj vježbi ove godine vježba malo drugačiji scenarij, dakle mi vježbamo odgovor na hibridnu krizu sa punim spektrom operacija i sa borbenim djelovanjem. Dakle, s obzirom da imamo veliki poligon na Slunju koji je prilagođen za borbena djelovanja, ponudili smo ga ovaj put partnerima i odlučili da, s obzirom da se u Sloveniji vježbaju drugčije reakcije na krizu, da ipak
partneri iz regije, a i vojska Sjedinjenih Američkih Država dobiju priliku vježbati i borbena djelovanja. Na vaji je sodelovalo več kot 2000 pripadnikov iz 10 držav. Poleg Slovenije in Hrvaške še pripadniki iz Mađarske, Bosne in Hercegovine, Črne gore, Kosova, Makedonije, Albanije, Velike Britanije in Združenih držav Amerike. Vaja je potekala pod vodstvom poveljstva ameriških kopenskih sil za Evropo. This is my second time with the Slovenian Armed Forces and every time I've worked with the Slovenes, I have to say they are very, very professional army and I'm very impressed with the capabilities, what they bring together from a NATO perspective and from the humanitarian perspective. V bistvu vaja tudi združuje vse nas, združuje PFP in NATO države in da enotno nastopamo pač na vseh elementih, ne se bo obrambe proti določenih terorističnih grožnjah. Obenem pa vemo, da slovenska vojska je sodelovala vedno več v humanitarnih asistencah in se tudi še usposabljamo naprej, ker bomo verjetno oziroma na situacijo, ki imamo še sodelovali na tem področju. Na otvoritveni slovesnosti v Cerkljah ob Krki je osrednji slavnostni govornik, načelni generalštaba slovenske vojske Andrej Osterman, dejal, da je vaja tudi priložnost za nadaljevanje vojaškega povezovanja v regiji in za krepitev povezljivosti med zaveznicami ter partnerskimi državami. Pravična delitev bremen je eno od temeljnih načel NATO. Samo tako se lahko pripravljamo in prilagajamo obstoječim in novo nastajočim varnostnim izzivom, te zagotavljamo varnost. O pomejenih virih in aktualnih grožnjah pa je s povezovanjem in sodelovanjem odejanjanje tega načela še toliko bolj pomembno. Na ta način sa sodelovanjem na skupnih usposabljanjih in vajah bomo sposobni ustrezno odgovoriti takrat, ko se bo to od nas pričakovalo. Po podatkih slovenske vojske so stroški vaje ocenjeni na približno 400 tisoč evrov, pri čemer znaša slovenski delež 240 tisočakov. V kulturnem domu Krško se začenja nova gledališka abonmajska sezona, že 26. za povrstjo. Ob začetku sezone so pripravili predstavitev vsebine in delovanja enote v prihodnjih mesecih. Kot so nam zagotovili ob predstavitvi programa abonmajev, se ob izboru vsebine trudijo zagotoviti kakovosten gledališki program, ki ga oblikujejo po kriterijih, kot so umetniška relevanca, žanrska raznolikost in vsebinska aktualnost, s čimer lahko občinstvu ponudijo najkakovostnejše umetniške vsebine. Kot celje se trudimo, da bi sestavili program, ki bi vseboval kar najkakovostnejše produkcije slovenskih zlasti profesionalnih gledališč, in tudi letos si nekako upamo reči, upamo trditi, da je temu tako, kot je razvidno tako iz programov, ki so objavljeni na spletu in v knjižici. Bo letos sezona polna gostovanj nacionalnih hiš in najkakovostnejših tudi nagrajenih predstav pretekle gledališke sezone. Tudi v letošnji sezoni pripravljajo tri abonmaje, dva za odrasle in enega otroškega. Odrasla abonmaja sta nekako vsebujeta štiri skupne predstave, nadaljni dve, do torej šeste predstave, šest predstav vsebuje vsaka abonma, pa sta izbirnega tipa. Zeleni abonma vsebuje dve dodatni komedije, medtem ko modri abonma vsebuje dve dramski predstavi z nekoliko raznobnejšo tematiko. Obiskovalce predstav pa letos čaka tudi novost, gledališka kavarna. Ker bomo ljudi po obiskovalke in obiskovalce po zaključeni predstavi povabili še na tako imenovana gledališka druženja, na kateri se bodo upam v čim večjem številu udeleževali tudi gledališke ekipe. Po predstavi se bodo igralci in režiseri, dramaturgi predstavili našemu občinstvu, da z njimi spregovorijo in govorijo, skupaj razmišljajo o tem, kar se je pred nekaj trenutki videlo na odru. V ostalih enotah kulturnega doma pa leto teče koledarsko in v mestnem muzeju v tem času pripravljajo osrednjo letošnjo razstavo, ki bo posvečena doktorju Mihajlu Rostoharju. Tri ustanove v Krškem letos nekako obeležujemo 50-letnico smrti doktorja Rostoharja, to je Valvazorjeva knjižnica v Krškem in pa osnovna šola doktorja Mihajla Rostoharja, ki je pravzaprav dala tudi pobudo, da bi se z letošnjimi dogodki malce osredotočili tudi na to obletnico. Skratka, gre za zelo pomembnega krčana, raziskovalca, znanstvenika, ki je vplival tudi v širši, bom rekla, raziskovalni in tudi kulturni prostor v Sloveniji in tudi v Evropi. V Menzingerjevo hišo pa prihaja gostujoča razstava Slovenskega šolskega muzeja Šolski vrt.
Razstava ni prav po naključju v Krškem, namreč Krška meščanska šola je imela zelo dobro organiziran šolski vrt. In v današnji čas se je ohranil načrt, ki ga je risal Matej Strnen, znani slovenski umetnik. Skratka, in to je pravzaprav bila tista, bom rekla, nit, skozi katero smo se z muzejsko ustanovo dogovorili za gostovanje razstave pri nas. Ob tem bodo v okviru manjše intervencije dopolnili tudi stalno razstavo o prvih krških borcih. V galeriji Krška v letošnjem letu načrtujejo še eno postavitev, ki jo bodo pripravili v sodelovanju z Društvom za domače raziskave iz Ljubljane. Na gradu Reichenburg pa letos, poleg odprtja manjše razstave o povezavi med gradom in trgom Reichenburg, v novembru v okviru odstiranja trapistovske dediščine pripravljajo še dan čokolade in likerjev. Kulturni dom Krško pa je v letošnjem letu tudi eden od gostiteljev drugega mednarodnega filmskega festivala za otroke in mlade Film na oko. Ponuja predvsem najkakovostnejšo tako imenovano arthouse produkcijo, torej kakovostno produkcijo sodobnega filma za te populacije, za katere je teh vsebin morda najmanj. S tem, na ta način skušamo predvsem poudarjati, kako pomembno je, je naš strateški cilj razvijanja mladih občinstev. Nad programi in delovanjem celotnega kulturnega doma od avgusta bdi nova direktorica Darja Planinc, ki pravi, da je za načrtovano delovanje in izvajanje programov ustanove obstoječi nivo financiranja minimalni. Vemo izhodišča ustanoviteljice, ki v bistvu nas poziva k racionalnemu delu z javnimi sredstvi, k temu smo zavezani, na tak način jih bomo uporabljali, smo si pa zadali, se pravi, da najmanj obstoječ nivo financiranja, ki ga je kulturni dom s svojimi enotami bil deležen do sedaj, moramo ohraniti za ceno kvalitete in raznovrstnosti, na drugi strani pa tudi dostopnosti programov. Kot dodaja Planinčeva, ima kulturni dom Krško letni proračun sicer okoli 380 tisoč evrov, trenutno pa zaposluje 22 uslužbencev v vseh svojih enotah. Sledi pa nekaj kratkih vesti. Nuklearna elektrarna Krško je v avgustu proizvedla 533 tisoč megavatnih ur bruto električne energije na izhodu generatorja oziroma je oddala v elektroenergetsko omrežje več kot 506 tisoč megavatnih ur električne energije. V tem mesecu je bila proizvodnja za 2,3 odstotka večja od načrtovane, ki je znašala 495 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v avgustu segrevala povprečno za 2,7 in največ za 3 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V tem mesecu je bilo uskladiščenih 10 paketov z nizko in srednje radioaktivnimi odpadki. V Sevniški hiši zdravja se nadaljuje gradnja novih prostorov nujne medicinske pomoči. S tem bodo pridobili 2 ordinaciji, sobo za nujne posege in prostor za reševalce, prostori pa bodo imeli tudi svoj vhod, prilagojen tudi za invalidne osebe. Investicijo v višini okrog 250 tisoč evrov v celoti financira zdravstveni dom Sevnica. Projekt brezplačne izmenjave uporabnih stvari Prinesi odnesi, ki ga že pol drugo leto pripravlja Brežiška komunala, so občani dobro sprejeli, kar se je potrdilo tudi v tem mesecu, ko so na tržnico prinesli več kot 790 še uporabnih predmetov, odnesli pa več kot 350. Ob Evropskem tednu mobilnosti so se v skupnih prizadevanjih za trajnejšo mobilnost povezale tudi lokalne skupnosti. Ponovno so namreč pripravili kolesarsko popotovanje poimenovano S kolesom ob Savi od Radeč do Brežic. Kolesarji, ki so se odločili, da bodo prevozili celotno traso, so svojo pot začeli v Radečah in jo s postanki v Sevnici in Krškem končali na dvorišču Brežiškega gradu. Naša ekipa jih je obiskala ob postanku v Sevnici, kjer kolesarstvu v zadnjih letih posvečajo še posebno pozornost. Ja, sigurno smo nekako z idejo hoteli promovirati savsko kolesarsko pot. Odziv je bil takoj pozitiven glede občin in pa lokalnih oblasti. Nekako je pa to kolesarjenje tudi in promocija in pa ogledalo, kaj je potrebno še storiti, da je kolesarjenje primerna, nekako bolj turistično in pa tržno zanimiva bi lahko bila ta naša kolesarska, savska kolesarska pot. Kot dodaja Kosaber, veliki večini kolesarjev obstoječe povezave že omogočajo zadovoljive pogoje za varno, zanimivo in vsebinsko bogato kolesarjenje ob Savi.
tako z naravo, kot z infrastrukturo, kot neprezahtevnostjo, dostopnostjo, ne nazadnje z javnimi prevoznimi sredstvi, možnostmi ostalih ogledov gradov. Mislim, da je že v obstoječa dosti zanimiva, mogoče je premalo propagirana, seveda so pa ozka grla, tisti je pa neizogibno v današnjih časih, mislim pa, da se bo počasi reševalo. Ja. Tokrat se na kolesarjenje ob Savi niso odpravili prvič, saj podobne dogodke pripravljajo ob različnih priložnostih in skozi vse leto. To je spomladansko kolesarjenje preko meja v Brdovec, nekako poteka po podobni kolesarski poti, potem je dvakratno že uspelo tole, naše kolesarsko društvo pelje na izlete šolsko mladino ob tej kolesarski poti, kjer je prometno nezahtevna. Vse več pa je tudi individualnih kolesarjev, ki pač iščejo sigurno najbolj poti ob evropskih rekah. Po zahodu je to urejeno, označeno, seveda pa potem iščejo zmeraj nekaj novega in je že, bi rekel, cirka, računamo, da je teh enodnevnih popotnikov v skupinah ali pa posamezno okrog 400 do 500 na leto. Ob postanku v Sevnici je kolesarje pozdravil tudi tamkajšnji župan Srečko Ocvirk. Kot nam je povedal, so v letošnjem letu na občini pripravili veliko aktivnosti namenjenih urejanju prometa, vrhunec pa je bil ob Evropskem tednu mobilnosti. Imeli smo javno obravnavo celostne prometne strategije. Osnovne šole bodo pristopile k oceni prometa, varnosti prometa, razvoja prometa s svojimi učenci. Potem to bo osrednji dogodek, predana bo na namenu kolesarnica pri osnovni šoli. Ob tem so si zadali tudi cilj, da v prihodnjih letih postavijo kolesarnice na vseh potrebnih lokacijah znotraj mesta. Nekako od Stare Sevnice do Boštanja, železniška postaja, osnovne šole in na tak način spodbujamo kolesarski promet znotraj mesta, ki je možen, uporaben in bo delno razbremenil mestni promet pa parkirišča. Tudi razvoju javnega prometa v tem času posvečajo posebno pozornost. Javni promet je v Sevnici rešen z enim kombijem. To ta trenutek ni najbolje. Potnikov je relativno malo, vendar enotna vozovnica, ki jo je uvedla država, vlak in avtobus, daje možnost in priložnost, da sistem javnih prevozov nadgradimo. Ena od možnih rešitev je tudi vključitev šolskih prevozov v sistem javnega prometa. Zato, da imajo predvsem srednješolci, pa tudi drugi zaposleni, možnost uporabljati isto karto in nekako kontinuiran promet iz vlaka na avtobus do doma, da nekako ni več potrebno uporabljati avtomobila za prihod na vlak, saj v tem mestnem delu ne. K oblikovanju prometne strategije so povabili tudi občane, ki so svoje mnenje lahko podali v obliki ankete ali pa se udeležili javne razprave. Na občini Krško so se ob Evropskem tednu mobilnosti ponovno odločili, da svoje zaposlene in tudi zaposlene iz drugih podjetij ali organizacij spodbudijo, da v službo pridejo s kolesom ali peš. Kot uvod v Evropski teden mobilnosti so na občini Krško ponovno pripravili kolesarjanje in jutranjo rekreacijo za svoje zaposlene in tudi za zaposlene iz drugih podjetij in organizacij. Otvoritev tedna mobilnosti naredimo kot občinari in pa se kot zgled vsem ostalim povabimo po sodelovanju vse v starem mestnem jedru. Zdaj bomo imeli v parku tudi telovadbo. Tako da pač pokažemo, da je treba se malo razgibati in da mogoče smo potem bolj uspešni pri delu. Gre za Evropski teden mobilnosti, ki je na nek način demonstracija tega, kako naj bi funkcionirali in zato je prav, da to tudi pokažemo na tak način. Jasno pa je, da vsakodnevne opravke ne moreš vedno opravljati s kolesom. Predvsem zjutraj je zelo problematično pripeljati otroke v vrtec in vse ostalo, kar je potrebno napraviti, vendar če je le priložnost nekam oditi s kolesom, je pa to dobro, kajti to je dobro za zdravje, po drugi strani tudi za okolje. Tudi v letošnjem letu se je za kolesarjenje v službo odločilo kar nekaj zaposlenih s Krške občinske uprave, vključno z županom in direktorico občinske uprave, ki so se na zbirno mesto v Zatono pripeljali iz smeri Brestanice, Vidma in Leskovca pri Krškem. Mislim, da je med sodelavci na občini kar veliko navdušenih kolesarjev, zato zapravo niti ni nič
čudnega, če pridejo na tak dan s kolesom v službo. Vsako leto je večja udeležba, ljudje se počasi navajajo na to, se udeležujejo teh dogodkov, so se začeli uporabljati kolesa, so začeli hoditi peš. V tednu mobilnosti še posebej, pa tudi sicer opažamo, da več hodijo s kolesom v službo, sploh v teh poletnih mesecih. Že v preteklih letih so v občini uredili več kolesarskih poti ter postavili nekaj kolesarnic, kjer lahko občani pustijo svoje kolesa, in čeprav te povsod še niso polne, Pečnikova poudarja, da ozaveščenost z leti počasi raste in da se za kolesarjenje na delovno mesto odloča vse več ljudi. Težko je tako na hiter preklopiti, seveda danes je tempo življenja je takšen, da je treba veliko stvari naenkrat urediti in se nam zdi, da smo hitrejši z avtomobilom, čeprav bomo počasi ugotovili, da to ni res, ne? Da če smo s kolesom, da smo veliko hitrejši, kot smo lahko z avtomobilom. Ne? Občina Krško pri aktivnostih v okviru tedna mobilnosti sodeluje že od začetkov pobude, zadnja 4 leta pa tej temi z različnimi dogodki posvetijo kar ves teden. V Brestanici so pripravili športni dogodek za učence tamkajšnje osnovne šole Adama Bohoriča, ki so ga poimenovali Povezani v teku s Primožem Kozmusom. Dan šole so pripravili ob tednu mobilnosti, celotni dogodek pa ni bil le športno obarvan, ampak namenjen tudi druženju in povezovanju med učenci šole. Ja, skupaj s sodelavci smo se odločili, da v tednu mobilnosti izpeljemo dan šole. Poimenovali smo ga Povezani v teku. Ta namen je bila oblikovana skupina učiteljic, ki so dejansko pripravile vse aktivnosti, ki potekajo v današnjem popoldnevu. Učencem se je za spodbudo pridružila tudi maskota dneva šole Fitko, ki je skupaj z ravnateljico in gostom Primožem Kozmusom odprl tekaški dogodek ter odtekel svojo pot skoraj do Senovega in nazaj. Zamislili smo si, da bodo učenci pretekli traso od osnovne šole do Špara in nazaj, to je nekje 3 kilometre. Ostali učenci, ki bodo čakali, bodo imeli igre na prostem na rokometnem igrišču. Sicer bo pa potekalo tako, da bodo starejši učenci v parih oziroma v trojki z mlajšimi učenci bodo tako bdeli nad njimi na sami progi. Cilj vsega je pa, da pač to naredimo skupaj, da ni cilj tekmovanja. Ne? Ja, danes pač se je že ona povedala, bomo tekli do Špara z mlajšimi učenci. Pač letos smo mi najstarejši na šoli, ko smo 9. razred in naš razred potekal z drugački. In pač mislim, da je to cilj pač medsebojna pomoč, pa pač to in pač gibanje nasploh. Ob dnevu šole so tako posebno pozorno želeli nameniti prav gibanju, ki je za mlade še kako pomembno. Ves čas podarjam zdrav način življenja in gibanje, ker se mi zdi, da vedno manj je otrok, ki se s tem ukvarja v prostem času. Ne? Nekateri imajo šport zelo radi in namenjajo tudi veliko gibanju. To je, se mi zdi, vse izhaja iz družine, tako da nekim pripomoremo potem športni pedagogi, da jih morda malce ozavestimo, kako je pomembno. Ob tednu mobilnosti sicer želijo tako otroke kot tudi starše na šoli spodbujati k trajnostni mobilnosti in prihodu v šolo brez uporabe avtomobila. Tudi Lano in Nušo smo povprašali, na kakšen način prihajata v šolo. Mene pripeljejo, ker pač ne živim tle v okolici in me pač starši vozijo. Pač jaz sem pa bolj odblizno maj in pač prihajam v šoli med poletjem s kolesom, zdaj med zimo pa bolj peš. Ker je pač s kolesom premrzlo. V bistvu tudi mi spodbujamo, predvsem zato, ker je naša šola, bom rekla, prometna tole zelo izpostavljena. Staršev spodbujamo, da bolj prihajajo učenci peš, da mogoče vozila parkirajo ne v bližini šole, ampak je drugje. In ta namen smo se letos tudi vključili v en poseben projekt, Prometna kača, in sicer ga izpeljujejo učenci skupaj z učiteljico Metko Vutkovič v 2. razredu. Gre za projekt, s katerim želijo spodbujati drugačno pot v šolo, saj, kot dodaja ravnateljica Brestaniške šole, danes večino otrok starši pripeljajo prav do šole. Vedno bolj opažamo, da starši vedno več vozijo in to najraje bi jih še pripeljali v šolo, tako da ves čas starše opozarjamo in neke spremembe dolgoročno verjetno se bodo tudi pri nas pokazale. Na Pleteršnikovi domačiji v Pišecah so uradno odprli jezikoslovno učno pot z imenom Korenine jezika ter predstavili zbornik Toporišičevo leto. V sklopu dogodkov ob Toporišičevem letu, ki se končuje 11. oktobra, so sredi septembra odprli jezikoslovno učno pot, ki obišče Pišece, Krško in Mostec.
Pobudo za vzpostavitev poti so podali v Slavističnem društvu Posavja. Torej ideja se je porodila lansko leto, ko smo društvo preselili sem v Pišece. Jaz sem prevzel predsednikovanje temu društvu in ugotovili smo, da v Posavju živi, je vsaj živelo 5 vidnejših in pomembnih jezikoslovcev, ki so delovali vse od protestantizma pa do danes. Torej v Krškem Juri Dalmatin, Adam Bohorič, potem kasneje Valvazor, tu pri nas v Pišecah Max Pletešnik, slovaropisec, in leta 2014 preminuli Jože Toporišič. Vse te jezikoslovce so želeli na nek način povezati in tako je nastala jezikoslovna učna pot. Namenjena je v bistvu prvotno recimo temu šolarjem in dijakom, da izkoristijo kot kulturni dan, recimo to možnost imajo, kajti na teh postajah, na teh točkah Pišeca, Krško, Mostac, ne nujno v tem vrstnem redu, jasno, to je čisto po želji, bodo tudi delavnice. Kasneje, danes ne, ampak kasneje za šolar in dijake bodo delavnice, tako da mislim, da krasen kulturni dan, seveda pa tudi za turiste. Jezikoslovni popotniki si tako na svoji poti lahko ogledajo Pletešnikovo domačijo, mestni muzej Krško ter Toporišičevo domačijo na Mostecu. V Pišecah pa so, poleg odprtja jezikoslovne poti, predstavili tudi zbornik Toporišičevo leto. V lanskem letu, ko je od nas odšel rojak Jože Toporišič, akademik Toporišič, smo posvetili simpozij njemu, prav nosil je naslov spomini na Jožeta Toporišiča, kar 16 referentov je bilo, zelo bogat simpozij, čudovite stvari so, tudi Brežiška gimnazija je delno prisluhnila temu simpoziju, tako da je bilo izredno zanimivo. No, letos pa izdajemo pa zbornik, ki nosi naslov Toporišič. Leto. Vodja simpozija je bil dr. Marko Jesenšek z Mariborske fakultete, ki je poskrbel tudi za urejanje zbornika, v katerem je zbranih 19 razprav o dr. Toporišiču, njegovem delu in pomenu. Poleg življenja pisa in opisa njegovih temeljnih del, zbornik vsebuje različne razprave, povezane s slovenskim jezikom in dr. Toporišičem, od izvora priimka Toporišič do spominov na očeta, kot sta jih zbrala njegova sinova, pa tudi sledi, ki jih je zapustil pri kolegih jezikoslovcih doma in po svetu, tako kot strogi ali pa tudi ne profesor in zagret nasprotnik posvajanja tujk, kot tudi pospeševalec uvedbe učenja slovenskega jezika na tujih univerzah. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, to je vse, kar smo vam tokrat pripravili v oddaji Posavski tednik. Vabimo vas, da tudi v nadaljevanju programa ostanete v naši družbi, sledi nam reč oddaja Posavje na dlani, kjer je tokratni gost sevniški župan Srečko Ocvirk. Posavski tednik pa se ponovno vrača prihodnji teden, do takrat pa le še hvala za pozornost in nasvidenje.